tudi taka tema, zato ker smo v preteklih treh izvedbah ugotovili, da mogoče bo za svet podjetništva in karjerne orientacije na voljo še veliko časa v naših življenjih, no. Predvsem pa nam je pomembno to, da se mogoče vse za en dan mogoče malo pretvarjamo, da ne preziramo najbolj vsakdanjih in življenjskih stvari, kot so iskrenost, no, ki jo marsikdaj malo skozi prste pogledamo, no, ali pa malo pofejkamo, ne, čisto tak. Da se ne bojiš povezati s svojimi čustvi, ker s tem dobiš toliko enih lepih stvari, da se ponavadi zelo strah, no, kaj je tam spodi, preveč je, ne vem, to weak, če se s tem obadam. Tako samo, da v bistvu ugotoviš, da so tvoja čustva tako en najlepši del tebe in da te ni strah jih poslušati, pa da te v bistvu vodijo na zelo lepo potrebno.